1. marca pred 70 leti je bila ustanovljena študijska knjižnica v Novem mestu, predhodnica zdajšnje knjižnice Mirana Jarca. Potem pesniku, pisatelju in dramatiku so jo poimenovali leta 1953. Jubilejno leto v knjižnici proslavljajo z več dogodki. Izdali so tudi zbornik, sicer tretji v zgodovini te kulturne ustanove. Prvi pomemben mejnik je bila ustanovitev študijske knjižnice leta 1946. Ki je dobila svoje resnično skromne prostore v novomeški osnovni šoli in je takratni prvi upravnik, gospod Bogo Komel, praktično iz nič ustvaril novomeško knjižnico, ki se je potem postopoma v teh 70-ih letih razvila v sodobno mestno in regijsko knjižnico. Ustanovitev sama po sebi je bila za mesto velika pridobitev, a je bilo v omejenih prostorskih pogojih zelo težko delati. Tako da bi izpostavila tudi obdobje oziroma čas v sredi 50-ih let, ko je potem knjižnica dobila dejansko prostore, kjer domujemo še danes. To je ta predel na vratih, kot se imenuje, k kateremu je pa potem, to je pa drugi pomembni mejnik, ko smo leta 2001 k obstoječemu staremu delu knjižnice dobili novi prizidek, kjer lahko izvajajo sodobno knjižnično dejavnost, dodaja vodja domoznanskega oddelka in posebnih zbirk Boga Komelja. Poslanstvu knjižnice so se poklonili tudi člani zasedbe Dan D, ki so kulturno obogatili osrednjo prireditev ob 70-letnici.
Pozitivne misli.